se probajo sredotočiti na ta čustva. Ker še je tako. Ti se samo sredotoči na se, tako, ja, super. Kvant vrtilne količine uštevši spin, H prečna reducirana Planckova konstanta je H ulomljeno. Čakaj, sem sekunda. Oj, čau, Ana. V bistvu rabim še ne pol ure, če ti je to okej. Lahko se bolj nekam usedeva, ne vem, Planckova konstanta nikoli ne vzame vrednosti nič. Valovna funkcija. Kako obstajaš? Zakaj obstajaš? Vibracija. Med toni. Povsod v praznini. Bit! Pa kje si ti? Kaj dogaja? On Niko. Ja, Niko, ja. A še na faksu? Ja, zdaj sem na doktoratu. Doktorat? Ne me pasat. Super je to, super. Praznina, ki ni prazna, je polna nečesa. Ko pa life pa to? Nič. Gre. A gremo na en drink enkrat? Ti obstajajo vse možnosti pred odločitvijo. A gremo kar zdaj? Pejva zdaj. Začenja se vsak trenutek. Začne se zopet takrat. Vedno znova pozabljam. Namenoma. Pa če ti pravim čisto čudno, kar ne neha. Ja, ni prav, da je vztrajen. Taki so redki, drugače, veš. Ja, to je res, ja. Sam ne vem, jaz bi ga po mojem vsem pustila, če bi bila ti, veš. Tako da hitro, ko si Borota, ne? Ne vem, zakaj pa ne. Kaj pa bilo smo z Borotom narobe, če se bila tako kul? Nič ni bilo narobe, sam nimam časa zdaj. Pa daj, včasih si pa res taka hardcore ledena kraljica, ne? Drugače, veš, da razstavo pripravljam. Razstavo? Kaj nisi vedela? Ne, nič si rekla. Okej, v bistvu gre za ful oseben projekt z moje strani. Se veš, da so me skozi zanimali človeške emocije pa take stvari, ne? In jaz sem se v bistvu utrudila, da bi vsaka človeka, ki pride k meni na šuting, toliko sprostila, da je bil v tistem trenutku točno to, kar je. Da je odvrgel vse svoje maske, da se je v bistvu podrl zid med dvema človekoma, ki se ne poznata, ne? In da se je lahko pred mano jokal, lahko se je smejal. Si ti ziher, da se on te on jokal? Ker meni se zdi, da ti ne poznaš razlike med jokom in smehom. Pa daj, no, ne za zdaj mulje. V glavnem, konc meseca bo po moja tvoritev. Ej, kaj pa danes? Že koliko se dogaja, gre z nami ven z Mitjo, sem zmenjena. V bistvu imam ful nekih stvari še za nares, no, tako da. A daj, no, kdaj si te šla nazadnje z nami ven? Se jaz hodim pa drgaš, veš? Ja, ampak z mano ne. Tako da danes gremo pa pika. Ne vem, no. Mogoče. A veš, sem bil zdaj na izobraževanju za nutricionistiko, ne. Če zdaj fulin, ne. Babe ful palijo na to. Nima veze. Dej ti meni povej, v čem je fora te tvoje fiske?
Fora je, da mi sploh ne vemo, kaj je prostor. Mi ne vemo, kaj je čas. Kako ne vem? Mi ne vemo. Naprimer, ti vzameš 2 elektrona. Recimo, te 2 kroglici. Te 2 kroglici se vrtita že od začetka vsaka v svojo smer. Tako, kot se vse vrti. Mi jih pošljemo narazen in pol prvo ujamemo in pogledamo smer njenega vrtenja. S tem vemo, da se druga vrti nujno v nasprotno smer. Itak bi lahko rekli, da so se te 2 kroglici že v začetku zmenili, katera se bo vrtela v katero smer. Ampak eksperimenti pokažejo, da to ni res. Vsi poskusi v bistvu jasno pokažejo, da šele ko mi prvo ujamemo in pogledamo smer njenega vrtenja, mi s tem definiramo tudi smer vrtenja te druge. To pomeni, da se kroglici obnašate kot ena entiteta, ena valovna funkcija. Tudi če eno pošljemo v Južno Ameriko, ena pa ostane tukaj. Informacija nekako instantno pride od ene kroglice do druge. In pazi, šele ko mi ujamemo prvo in jo zmerimo, mi ubijemo valovno funkcijo. V bistvu prekinemo njen stik. Ok, štekam, stari, ampak kaj ima to veze z lifeom? Z lifeom. Veš kaj, jaz mislim, da tebe tale fiska malo preveč stran nos. Glej, daj ti vsaj za danes malo pozab na tole fisko. Prid zvečer, greva na eno pivo. Mi jo še malo razložil. Pa da vidimo, katera teorija klele bolj drži. Kje prebiva lepota? V obrazih? Skozi obraze? Katera maska je tvoja? Katero ustvarjam jaz? Kvantna vata minus 34. Če se lepimo magnetno severne kristalače za množico harmoničnih oscilatorjev, ki imajo kvantizirano energijo, vakuma na kvantnem nivoju prepolno zgolj informacije, da se lahko vsi ostali statoni izrazijo skozi njega sama, enako kot v singularnosti črne luknje. Mislil, da te ne bo. Daj, da te predstavimo, stari. Servus. Sem prav čul, da je živijo. Kavana. Sferični grumen je 4 znaš, iz oceana neskončnih možnosti, kdaj se delec pojavi.
izbira? Biti. Hvala ti. Zelo si prijazen. Možna športska iz oceana neskončnih možnosti, kdaj se delec pojavi. Kdo izbira? Biti. Pit. Jaz sem Maja. Se malo strašila. Se ti tudi, če bi pa tak velik pok. Boš pospravil te črepinje zdaj? Malo sramežljivo. A gremo na les. Soon to become part of its familiar sights. Kako so lepe krošnje. Kako so lepe krošnje. Informacija delca obstaja kot verjetnost, če v času, potem kje. Ko gledaš, ko ga vidiš. A se čudežno zrcalo odkril? Ne, zakaj? Ne vem, ker se skozi gledaš. Pa se ne gledam sebe, pač razmišljam. Čem pa razmišljaš? Delci, ki v bistvu niso delci, kako se povezujejo. Teorije pa. Ja, Kaj pa srce? kaj pa ti? Tako lepe fantazi. Znakova dolžina na 3. V tem primeru gre za holografsko maso protona. Kdo izbira? Kaj izbira? Pusto poslušati tega berete, tole. Tole pa bil ogenj, tele, veš. Jaj. Se bleza, če bi moje sladko. Kaj je to? Kaj ravno to? Hopala, paš.
sramežljiva. Nič. Energija vakuuma. Lokacija je edina verjetnost. Ti izbiraš. Ti si izbira. Vidim te. Eno sva bila. Zopet hrepenim. Kdaj? V resnici živim. Zopet čutim. Zopet grem. Proti. Skozi. Juja. Ura je 3. Ja, saj sem točna. Ne, nisi točna. A ti veš, da si ti ta teden pisala dopoldne? Ne, sem popoldne pisala ta teden. In jaz sem ti to včeraj še enkrat povedala, preden si šla. Sem se res ne spomnim. Kaj se pa dogaja? Ti spiš ali kaj? Kje pa si? V tej točki pridemo do konca klasične fizike. Če povzamemo, iz izvora spuščamo elektrone, enega po enega. Ko pri vhodnima režama z detektorjem štejemo elektrone, bodo ti šli skozi levi ali desni režen. Na zaslonu vidimo dve ojačitvi. Ko pa detektor odstranimo in pogledamo samo na zaslon, bomo na njem videli interferenčni vzorec. Torej, opazovalec kolapsira valovno funkcijo. Ko opazovalca ni, ko nihče ne pogleda meritev na detektorju, takrat elektron obstaja le kot valovna funkcija. Le kot verjetnostna porazdelitev po prostoru. Objektivno raziskovanje sveta se bistveno meša s subjektom. Predstavljamo kot množico harmoničnih oscilatorjev, ki imajo kvantizirano energijo. Kvantna vakuumska oscilacija. Planckova dolžina je 10. Celotna masa PSU oscilatorjev pomnožena s Planckovo maso in deljena s horizontom. Bit? To si ti? Profesor Molokič. Še vedno študiozen ali že pri doktoratu? Ja. Se spomniš, kaj so se pogovarjali takrat? Ampak kamor hočeš ti, z mislijo ne prideš tja. Vidim pa, da nisi odnehal. Res se ne spomnim.
spomniš, mislim, kaj spiš ali kaj? Halo, Majči. A ni bilo noro včeraj? Ti si se kar malo zaljubila, ne? Po messageu sem ti poslala njegovo cifro. Pa je ful na faksu, tam blizu tebe. Številka trenutno ni dosegljiva. Prosim, poskusite kasneje. The number is not available at the moment. Please try later. Vakuumska oscilacija, planska Oceana dolžina je neskončnih 10 minus 33 možnosti, kdaj se gradov. delec pojavi. Spomnim se. Oscilator pomnožene s plankovom Spomnim se. horizontom ni. Pravska gravitacijska masa 5,683. Ključ znotraj sem gledal, točno na 30 gradov plankovog oscilatora. Skozi plankovo konstanto izračunaj gostoto. Kje si? Kdo si? Zakaj se lepota izmikaš? Zakaj se skrivaš? Najdem te. Ustavim te. Gledam te. Vidim te. Tebe gledam kot sebe. Planska gravitacijska masa 1,36. Ja, O, čau, Bit. Kje si ti? Kako si? v redu pa ti? V redu. Nič novega, se veš, ta male dva. Skus ima veliko dela. Te pa spet telefon ne delaš. Ja, vem, ja. Kaj pa počneš drugače? Fisko delam, se veš. Ja. Ne zgledaš mi glih najboljš, Bit. Saj sem ti povedal, zakaj. A pa še kaj drugega počneš poleg te fiske? A greš kaj s prijatelji na pijačo? Lahko bi šel malo v naravo, malo se sprostiti. Ali pa priti nam na kosilo, malo da te ful pogrešata. Veš, ko imaš enih možnosti, veš, ko imaš enih možnosti. Vsaka slika, vsaka zgodba je zase lepa.
vedno beži. Se spreminja. A vendar je dobro. Lepo. Danes je 8. dan od stvarjenja in nov začetek srka iluzijo spočetja, izriti prežvečenega časa, peščenih ur, oblečenih v skorjo trenutka. Prihodni in pretekli svetlobni stožec se vedno kaže samo kot verjetnostna porazdelitev. Neskončne zavesti, ki izbira iz polja vseh možnosti. Točka tako imenovane materializacije, prav pok, se vedno dogaja v sedanjem trenutku ne časa. Je vedno posledica odločitve subjekta. Ameriški delniški indeks SP500 sporočila se ne potrebila aplikacija za lažje urejanje osebnih financ. Evo, kava z mlekom. Hvala. Kdo umira? Kdo vseeno vedno živi? Vedno se lahko spomniš in si. Vedno lahko pozabiš. Kdo sem jaz? Prazna. Polna česa. Zdravo, majči.
Glej, kaj sem ti prinesla. Kupila sem ti nove čevlje, ker vem, da se sama ne znaš kupiti. A ni to fino, ker mami lahko še vedno zate skrbi, kaj? Kaj vse sem že danes naredila. Vse povsod sem bila. Maja, kaj pa s tabo? Nič. Zakaj me pa pol ignoriraš? Saj te ne ignoriram. Pa na telefonske klice tudi ne odgovarjaš. Baterijo sem imela prazno, pa se nisem mogla javiti. Pa dober veš, da oči ni v redu. Vem, ja. Nič ti ne veš, draga moja. Ti se samo umikaš v te svoje kvazi artistične svetove in za vse ostalo te baš briga. Mene pa ves čas skrbi za tebe, Maja. Od kdaj je pa tebe skrbel zame? Itak te nikoli ni bilo, skozi bila babi za vse. Maja, pa kaj ti je? Saj se zadnje čase sploh ne znaš z mano pogovarjati. Pa kaj, ja se ne pogovarjava zdaj, ali kaj? Kaj pa bluži, samo obtožuješ me. Pa ti prideš sem, pa začneš kar neki težiti, nič ti ni v redu. Ne mi zdaj prišla sem, pa se normalno pogovarjala z mano, ne. Ja pa kaj si me ignoriraš, tam Pa nisem te ignorirala, pa tvoje stvari delam. Sploh poletiš kar enkrat, se nisem vedela, da boš prišla, če ne bi si vzela čas ali kaj bi se morala najaviti? Dosti imam, dobro veš, kje sem pa prid. Z mislijo ne prideš tja, kamor hočeš ti. Podatki, informacije obstajajo v vseh možnostih. Kaj sploh je narava realnosti brez opazovalcev? Prazen prostor v resnici ni prazen, ampak poln energije informacij. Treba se. Pogledaš, koga vidiš. Koga iščeš? Želim vedeti, razumeti. Pred kom bežiš? Zakaj obstajaš? Kaj sploh je obstoj? Zakaj nisi želja?
Bifurkacija glede na verjetnostno gostoto. Zelo si prijazen. Bifurkacija glede na verjetnostno gostoto. Profesor. Profesor. Sva se poznala že od vedno? Se spomniš? Sem jaz pozabila. Ma, kaj je fora, kaj ti je? Nič. Pač na začetku je bilo tako lepo, pa kar naenkrat, da me ni. Pa daj pozabi ga, no. Tebi je itak vedno bilo vseeno za te dede. Ne morem. Veš, ko se z nekom tako povežeš, da se ti zdi, da sta eno. Ne vem. To pa naredi nekaj. Kaj pa naj naredim? A ne mu grem pod okna stati, kaj pa mu kamne v šipo mečem? Ne to, no, naredi nekaj za sebe. Kaj je svojo razstavo? Ne vem. Profesor. Profesor Molokič. Se spomniš, kaj so govorili takrat? Ne vem več. Z mislijo ne prideš tja, kamor hočeš ti. Ne spomnim se. Praznine, znotraj praznine, kjer se vse obnaša enako kot v digitalni virtualni simulaciji. To so samo informacije kot možnost, ki pa zares obstajajo. V bazi neskončen je svet izoblikovan iz oceana možnosti. Sta prostor in čas samo okvir našega zaznavanja potratki, ali se mi obstajajo, udejanjajo pa se skozi nas, skozi našo subjektivnost. Dobar dan. Dobar dan. Profesora Molokiča iščem. Profesorja Molokiča? Ja. Že leto pa pol pokojen. Je imel prometno nesrečo.
dostopen informaciji kot ta amater. Pač Čas je razmišljam. samo način našega Vsi spreminjanja. ne gledamo se, vsi ne gledamo se. Je vakuma, jaz na kvant, česar je vakuma, gre neskončno. To, kar vidiš, obstaja za tebe. Je informacija o tebi. Čutim. Ne vem. Želja in smrt. Kaj so? Kaj? Kje imaš jajca? Niko, ni tako simpel! Kaj se to dogaja? Niko, ti si res tako rekel? Ti si res tako rekel? Kaj to pomeni? Kaj to pomeni? Kaj v bistvu sploh rabim? Koliko je tukaj enih stvari? Ne, to ne, košarica, ne, to tudi ne. Aha, vazica. Kva? Hej, Bit. Umiranje, umiranje. Ko se dih ustavi, odloži svoje telo. Vsi na tem svetu umremo. A nihče ne ve, kako pravilno umreti. Nihče ne zna umreti tako, da mu ne bo treba ponovno umreti. Maja, pusti bolečini, da živi. Včasih se res zdi,
da nas ljubezen iztiri za sužnji. A to je v bistvu le lekcija. Lekcija, kjer se lahko naučimo objeti minljivost, nenavezanost, bolečino. Spoznamo različne podobe naše lastne projekcije. In tudi, če ni lepa ta projekcija, ji daj priložnost, pozornost in videla boš, da je kljub bolečini lahko lepa. Našla boš lepoto v njej, že zato, ker obstaja. Kakšni so kaj občutki v telesu biti? Občutki. Občutki. Ne moram več jasno razmišljati, kaj resnično. Utrujen sem. Če sem jaz vedno drugačen, kdo sploh sem? Če vidim sam sebe, kdo pol? Jaz nočem več teorij, jaz hočem vedeti, kaj te spremembe povzroča. Bistvo. Resnica te zanima, ne teorije. Zdajle, na primer. Ta sprememba, da si tukaj. Da gledaš ta film, ki je eden izmed mnogih. Lahko slišiš sebe. Se zavedaš, kako se vse spreminja. Lahko spremljaš dogajanje tega filma o tebi. V tebi samem. V tebi samem. Ja, ampak vse te misli in podobe, milijonih en, vedno so drugačne. Glej, opazuj. Kdo pa se zaveda vsega tega dogajanja, izgubljanja? Kdo? A lahko oči vidijo same sebe?
Meni se zdi, da ni več možnosti izbire. Komu se zdi? Meni. Kdo pa si? Ti. Kaj je svetloba in kje je njen izvor? Kdo gleda in kdo je igralec? Kaj oživlja vse te vloge in je eno z njimi? Bit. Svet, ki ga poskušaš razumeti, ni drugo kot ti sam. Svet je ti. Ne moreš spremeniti podob, niti jih ne razumeti. Vsi poizkusi spremembe in razumevanja so že znotraj teh podob. Lahko samo spoznaš, kdo v resnici si. Samo poti, Peter. Samo gledaj. Se zavedaj vsega. Samo gledaj. Iskali so in iskali. Iskali in še iskali. Nenehno se jim je izmikalo. Ko po dolgem iskanju niso mogli najti, so rekli: onkraj. Tukaj. Ta boj besni v kraljestvu resnice, zadovoljstva ter čistosti. Ta boj besni v kraljestvu resnice, zadovoljstva ter čistosti. In meč, ki je najbolj glasen. In meč, ki je najbolj glasen, je meč njegovega imena. Je meč njegovega imena.
spiti. Jaz sem Maja.